Gre za poroko z Borom, mladožencem, množično prireditev, pri kateri sodeluje vsa vas in je hkrati spektakularna oblika ljudske igre s pripravljenimi narečnimi besedili in natančno določenimi vlogami likov. V tem času, ko potekajo priprave na Borovo gostivanje, to je že nekaj mesecev prej, se zbirajo ženske in izdelujejo rože iz krepapirja za okrasitev likov in za potrebe na sami prireditvi. Zbiranje prostovoljnih prispevkov za Borovo gostivanje po sosednjih vaseh se navadno začne mesec dni pred prireditvijo ob sobotah in nedeljah. Glavni namen zvačev je poleg zbiranja prostovoljnih prispevkov vabljenje na Borovo gostivanje. V Borovcih so bila 4 Borova gostivanja leta 1958, 1968, 1981 in 1989. Na letošnjem, 5. po vrsti, je nastopilo 205 likov. Številka pa ne zajema vaščanov, ki so pomagali pri organizaciji pred, med in po prireditvi, na kateri je tako sodelovalo 250 vaščanov. Nosilec Borovega gostivanja je bilo prostovoljno gasilsko društvo Bodonci v sodelovanju s športnim društvom in društvom kmečkih žena Klas. Pomagali pa so tudi vsi ostali vaščani, vse po svojih zmožnostih in vas Bodonci je bila kot ena velika, složna družina.